Pred tekmo nihče ni vedel, da se bo danes pisala zgodovina. Resni obrazi, uprti v zaslon, polni pričakovanj. Med njimi tudi legendi hokeja Berti in Raza, ki naših fantov kar ne moreta prehvaliti. Se vidi, da so homogena ekipa, pa da fantje skup držajo, da so se želeli uspeha, da so pomagali eden drugmu. Mislim, da take ekipe že ni bilo dolg, mislim, ali pa mislim, da nikoli. Da imamo res najbolj srčno ekipo, ima pritrdi tudi še vedno aktualni rekorder v številu golov Zvone Šuvak. Mislim, da so fanti res ekipa in to, da je rezultat. Večina fantov je svoje prve korake na ledu napravila ravno na Jesenicah. Tu so tudi pilili svojo gorenjsko trmo. Leta in leta so se danes še kako izplačala. Zmaga in uvrstitev med 8 najboljših. Rezultat, ki ga Jeseničani niso pričakovali. Kolikor vse medalje, kolikor se tle, je to tudi. Mislim, da za Slovenijo kar zlata. Jaz mislim, da je to zgodovinsko, da v to zapisam siguran v vseh knjigah, pa da, ker to ben ni pričakoval. Mislim, da to je tako, ki je Cveto povedal, to je kakor zlata medalja. Če je drugi rezultat prijetno presenetil, ga je legenda hokeja Vlado Jug pričakoval. Spominja se svojih olimpijskih iger iz leta 1968 v Grenoblu. Takrat smo bili 9. na svetu. Zdaj so pa on že 8, so nas prekosili. To se pravi, da se tukaj dela. Dela, diha in živi za hokej. Pravijo jeseniška hokejska šola. Mislim, da smo pokazali. A? Poleg pravega navijaškega duha ni manjkalo niti smeha in šal. Predsednik je namreč obljubil za vsak gol uro drsanja. Kdo ve, morda si Pahor res nabere dovolj izkušen in drugo leto prejme vabilo. Do takrat pa bomo držali pesti za naše rise, ki so danes dosegli nepričakovano. Upajmo, da uspeh ponovijo tudi jutri, ko se bodo pomerili s Švedi.